Bowrain v naši družbi, Tine, lepo zdrav. Lepo zdrav. Imaš rada dež? Ja, in še kar. Ampak za kakšne momente je fajn. Ja. Mislim, mora biti tudi dež, seveda. Drugače pa imam bolj rad sončne dneve, v pravici povedano. Prvič sva v oddaji Radioaktivno skupaj. Mogoče na kratko se predstaviš, kdo si. Vem, da si v glasbi že kar nekaj časa. Ja, v glasbi sem že po mojem, mislim tako, pod imenom Bowrain od 2013 recimo. Pa ustvarjam različne zvrsti, mešam. Moj primarni inštrument je klavir. Trenutno se posvečam veliko vokalu in tudi pisanju komadov za vokal. Sodelujem pa tudi z drugimi umetniki, vizualnimi umetniki, kdaj, ali pa na področju gledališča tudi, kaj ustvarjam za gledališke predstave, za sodelovanje z režiserji in tako. Tako da zelo različne področja znotraj glasbe pokrivam. Potem tudi različne glasbene zvrsti. Recimo tako, ja. Me zanima glasba na široko, kot mediji, komunikacije in sporočanja, česarkoli. Je to lahko neko politična osebina ali pa čist nek zvočni užitek oziroma neka zvočna estetika, ki me pritegne. Tako da v glasbi se mi zdi, da ni umetev. No. Glasba je pač nek medij, ki lahko govori vsem, ne glede na to, iz kje ljudje prihajajo in ima zato to moč povezovanja in poročanja. Tako da treba je poslušati raznoliko glasbo danes, ker jo lahko, ker imamo to možnost preko interneta in tako naprej. Tri solo albume že imaš za sabo. Prvega si izdal že skoraj desetletje nazaj. 2014, ja, v bistvu, ja. Je bil prvi, potem drugi je bil 2017, zdaj je bil 2023. Zelo so vsi različni med sabo. Ta zadnji je album, ki je posnet bil v živo v dvorani Kino Šiške in ima zato tudi čist drugačen zvok kot ostale dva. Tako da ja, z vsakim albumom grem v neko novo zgodbo, ker je to tudi smiselno za me, da ne ponavljam stvari, ki sem jih že naredil. Tako da nov album tudi delam, ki bo naslovljen Wake Up Call in tam bo pa bolj poudarek na mojih vokalih in na besedilih tudi. Sicer pa bo tudi elektronski bolj pa, no, tudi boja neka godala, pa bobni, pa tako. Tako da zaenkrat se to zdaj. Je dober čas za delati albume, zato ker nimamo nastopov in se da veliko ur preživeti v studiju. Tako da ta čas je dragocen, v bistvu, ki je zdaj le nam dan. Zadnjega albuma je tudi skladba, ki jo bova danes vrtela, ampak tokrat jo lahko poslušamo drugačni, različni, z drugim vokalom. Ja, to je skladba, ki je nastala za projekt 2020 Seconds, ampak je potem bila predelana ravno kar, oziroma no, nekaj časa je trajalo to sodelovanje z Lili Kongo, ampak ja, išla je pred kratkim, tako da je predelava skladbe While We Were Sleeping, na kateri, mislim, ki je iz albuma originalno, ja, tako. Prvotno je bila ta skladba posneta v Kino Šiška z Zvezdano Novaković na vokalu, tako da, ja, gre za nek tak rework skladbe. Želiš skladbo sporočiti, da smo zaspali in se je potem zgodilo? Ja, recimo, da je to bila neka refleksija tega obdobja, ki se je dogajala. Ja, v bistvu je tako ta občutek, občutek te realnosti, v kateri živimo, je tak, da včasih težko tudi dojemamo realnost, ker prvič smo poplavljeni z informacijami in po drugi strani se nam je življenje zelo spremenilo na čist neko drugačno realnost in ja, mogoče bi lahko tukaj neko sporednico z nekim stanjem, kakor da spimo in ne vemo v resnici, kaj se dogaja, ampak vsem na koncu skladbe je tisti zadnji stavek, there is time for a change, je v bistvu klic po spremembi oziroma klic po nekem uporu, predvsem upor pred politiko sovraštva in razdiranja in tega je danes preveč in mislim, da se je treba boriti ravno nasprotno v povezovanje in kolaboriranje, ker v bistvu nas ta situacija sili v ravno nasprotno, oziroma tudi bom rekel trenutna vlada. Torej prebuditi se in se aktivirate. Tako. Tudi video spremlja skladbo? Video je bil narejen v sodelovanju z umetnikom Jašo Mrevljetom in Tjašo Gnezdo. Z njima sodelujem že dolgo časa, tako da tudi s
sodelovanju z njima smo naredili že veliko različnih videov za moje komade in tako in mislim, da je tudi v tem primeru šlo za neko zelo abstraktno vizualno interpretacijo skladbe, bi mogoče temu lahko rekel. Video se lahko poslušalci ogledajo na YouTube, midva bova sedaj pesem poslala tudi v eter, zato Tine oziroma Bowrain, beseda je tvoja, da jo pošleš v eter. Vabljeni k poslušanju skladbe While We Were Sleeping featuring Lily od Bowraina. Uživajte. Time for a change, and it's time.